čakaj. Vam jaz moram si klarinet zram naštima, jaz na klarinet špilo. Tri, štiri, zdaj. Daj. Je pa na Iberlaupt je vrglo, veš? Preveč sem potegnil na enkrat. Klarinet moraš vam pihati, jele? Not moraš pihati. Vem, tega treba not vlečti. To je glih kontra. Jero si mislil, da sem te jaz zmotil. Toto, mi se imamo radi. Ja, se imamo radi, ja. Imamo radi. Mi se imamo radi. Mi se imamo radi. Mi se imamo radi prav zares. Od spredi bolj kot zadi, radi. To pa ne boš ti meni pel, veš? Ne, samo veš, ljubezen je zelo pomembna v življenju, veš? Ja, to. Sploh za rečemo take dolgotrajne medsebojne odnose. Mi dva z Jelandiko imamo fajn odnose, veš, zdaj pa to se vem, ni, ni se veš, to je ženi več tak pogosto, ko je včasih bilo, ampak se še pa spravimo, tudi tako maza biti, veš, kdaj pa kdaj. Se, jele. Ja, samo, veš kak, zdaj se veš, tak čist na navoden način je že malo nam dolg cajt, veš, te se pa včasih, kaj jaz spomnim, kaj da je malo drugač, on danes ni rekel, veš, sem rekel, kaj če bi mi dva se igrala tak zdravnike, ne? Pa boš ti dohtarca, pa to, ne? Ja. Veš, ko mi je rekla? Je rekla, lahko. Lahko se igrama, če češ. Zdaj pa tak, ali bi bila ali boš privat, ali boš ali pa redno tudi prek socialne, ne? Ja. Mi je rekla. Sem rekel, kaka pa razlika me zanima, zdaj privat ali pa prek socialne. Je rekla tak, če boš zdaj privat, boš takoj na vrsti, pa 200 evrov košta. Jože, ste rekel, da mi rajši povej, kak je prek socijale. Je pa rekla, prek socijale je pa tak 6 mesecev začakati, pa bo zastojn, ja. Držal, veš, ker take, ne, zdaj sploh je v totih cajtih to tak delikatna zadeva. Jaz tudi poznam eno, veš, je imela pa drug problem. I kak? Bava se pa sekirala, veš, kolej, lete minejo marskej, daš skos, če zastopiš, jele, potem je pa baba imela strašno željo, da bi bila spet nazaj nedolžna, jele, tako, da bi se zgodovina ponovila, jele. Ko si htel? No, povej pa bom povej, nekaj si se spomnil, veš, samo te nem zdaj prehino, ti povej. Vredi. No in potem ti naj povem, je šla baba pa k dohteri, veš. Je pa rekel dohter, dober dan, gospa, je rekel, kake težave pa imate. Je rekla, no, ni glih taka strašna težava, imam pa eno grozno željo, če bi se dal kaj pomagati. Ne. Ja, je rekel, ker na dan z besedo, je rekla, vete, kak je nared? Jaz sem tak študirala, pa dolg cajta je že moja ena velika želja, da bi jaz bila spet nazaj nedolžna. Tako sem bila tjedi, ko sem še bila mlada, nedotakjena, zastopte, ko vam čem povedati. Je malo djet študiral, je rekel, čakajte, gospa, pa kak bi pa vi to imela? Ali bi to vi imela privat, ali bi imela prek socialne? A ja, je rekla, se da tudi tako, kaka je pa razlika? Je rekel, lejte, privat je malo dražji, nekaj košta. In to je tak, bi rekel, raho poseg. Mi vam noter ugradimo eno tako membrano, vam to lepo dvoj zašijemo in vam povem, to je konav. Aha, je rekla. Kaj pa, če bi preko socialne, kak pa to zgleda? Ne, je rekel, to je pa res pravzaprav zastojn. Je rekel, tam pa ni nobenega posega, tam vam pa kar kocine skup zvežemo. Čakaj, zdaj ti pa povedal tist, ko sem prej mislil, veš, ko je rekla ena starejša moja soseda. Ja. Je rekla, boljše, da jo tiči jejo, ko da jo pa pol črve.